Lepo zdrav iz Kana. Vprašanje glede Hrdepula. Hrdepul je trenutno globalno podjetje, ki je prisotno v 20 trgih v centralni vzhodni Evropi in v Aziji. Predvsem vidimo rast v azijskih trgih, od Indije, Hongkonga, trenutno odpiramo Indonezijo. Hkrati pa v centralni vzhodni Evropi imamo predvsem priložnosti še na Poljskem, v Rusiji in seveda v naših večjih trgih, kot so Avstrija, Švica in Adriatic regiji. Ja, uživamo. Tukaj v Kanu se dobivamo praktično z vsemi našimi partnerji, od Twitterjev, Spotifyjev, LinkedInov, Snapchatov in ostalimi. In sestanki so večinoma na jahtah in na terasah razno raznih hotelov.